Živjo, sem Jana Kristovšek in danes bom govorila o srcu. Najprej vas bom vprašala, kako skrbite za svoj avto. A ga kdaj operete, posesate, peljete k mehaniku? Verjetno ja. Kako skrbite za rastline na svojem vrtu, za rože v stanovanju? Jih zalivate, skrbite za njih, negujete, odstranjujete škodljivce, se z njimi celo pogovarjate? Kako skrbite za svoje srce? A ga kdaj obiščete? A veste, kakšno je? A ga razbremenite? Naše telo je živ organ. Vsaka celica v našem telesu je živa. Vsak organ v našem telesu je živ. Odziva se na čustvene energije, na naša občutja. Ko imamo mi tremo pred izpitom, dobimo drisko, ko se močno prestrašimo, srce začne hitreje biti, hitreje dihamo. Želodec se nam skrči. Ko smo čustveno zelo obremenjeni, ko smo psihično zelo obremenjeni, imamo polno glavo vsega, pravno, da nam bo glavo razneslo. In povemo tudi, da je naše srce ranjeno, žalostno, da nas boli. In kaj naredimo? Nič, največkrat nič, počakamo, da mine. Pravimo, da srce razdajamo, da ga nosimo na dlani. A vam je kdaj prišlo na misel, da bi denarnico nosili na dlani? Zakaj ne? Zato, ker vam jo bo takoj nekdo vzel. In isto se dogaja z našim srcem. Ne nosite srca na dlani, srce je predragoceno, srce je vaše. Naloga srca je, da pridno in enakomerno bije, da je srečno in brezskrbno in da lahko ljubi. Ljudje nalagamo v srce ljudi, ki jih imamo radi. S tem srce obremenimo in te ljudi ujamemo. Ujamemo jih v našo veliko ljubezen in te ljudje, ko so ujeti, želijo stran od nas, želijo svobodo, želijo zadihati, želijo živeti svoje življenje in ga želijo deliti z nami, vendar ne na način, da bojo ujeti. In ko je naše srce obremenjeno, se utrudi in slej ko prej pride do fizičnih sprememb. Visok krvni pritisk, neenakomerno bitje srca. Znanstveno je dokazano, da je povezano z našo psihično obremenitvijo. Zato srce psihično razbremenite. Kako se to naredi, je opisano na moji spletni strani. Opisano je v skupini Čarobni odnos, ampak uporabite domišljijo, stopite do njega in mu povejte, da ga imate radi. Opravičite se mu za vsa leta, ko niste skrbeli zanj. Opravičite se mu, ker ste nanj nalagali skrbi. Skrbi ne koristijo, skrbi so samo sporočilo, da moramo biti na neko stvar bolj pozorni. Ampak skrbi niso zato, da jih zlagamo, da jih kupčkamo, da jih shranjujemo. Skrbi so sporočilo in potem jih skrbi vržemo stran, jih ne hrčkamo. In če shranjujete skrbi na svoje srce, bo omagalo. Če imate ljudi v svojem srcu, bo omagalo, saj ne zmore, kako? Pojdite do svojega srca, obiščite ga, povejte mu, da ga imate radi in razbremenite ga. Poglejte rane, praske, odrgnine, vse to se vidi. Pozdravite, vse to lahko naredite sami. Poskrbite za svoje srce na način, kot skrbite za svoje telo, kot skrbite za svojega otroka, kot skrbite za svoj avto. A veste, mi za svoj avto skrbimo bolj, kakor za svoje telo. Ljudje so se pripravljeni stepsti, zato ker je nekdo na parkirišču odprl vrata in se dotaknil z vrati drug avto. Gledajo, a je kakšna praska odrgnina. A mi kdaj pogledamo, a je kakšna praska ali odrgnina na našem srcu? Naredite to, pa boste videli. Boste videli, kako se boste drugače počutili.
Vaše srce mora biti razbremenjeno, srečno in brezskrbno, zato da lahko ljubi. Drugače ne more, ker je stisnjeno, ker je utrujeno, ker je poškodovano. Imejte radi sebe. Postanite si pomembni. Ne iščite, da vas bo nekdo rešil, da bo nekdo poskrbel za vas. Poskrbite sami zase. Stopite do srca, stopite do želodca, stopite do nadledvičnih žlez in jim povejte, da se lahko sprostijo, da so na varnem. Ko jaz to ljudem govorim, si mislijo, tale je čist obrisana. Nič hudega. Jaz vem, da to deluje. In to mi povedo ljudje, s katerimi delam. Pravijo, to je neverjetno. Ko sem jaz poslušala vas, sem si mislila, ta ženska nima 3 čiste. Ampak ko sem šla čez proces, se počutim kot prerojena. Jaz vam ne morem povedati, kako drugače je. In naredite to zase. Nič vas ne stane. Nekaj časa boste porabili. Ne bo vam šlo takoj, ponovite parkrat. Ampak naredite to zase. Boljš to, kakor da gledate neke nadaljevanke, ki nimajo nobene veze. Tudi nek blazno romantičen film v vas ne bo spremenil nič. Zato ne boste nič bolj ljubljeni. Zato ne boste nič bolj srečni. Ampak ko boste razbremenili svoje srce, ko mu boste dali dihati, ko bo vaše srce srečno, bo lahko ljubilo in takrat boste čutili, kako se ta ljubezen vam vrača. Ne delajte z računico. Delajte brez računice, delajte zato, ker to želite in razbremenite svoje srce. Najprej osrečite sebe. Najprej imejte radi sebe. Če nimate radi sebe, vas tudi drugi ne bodo mogli imeti radi. Tudi če vas imajo radi, tega ne boste čutili, zato ker je vaše srce preobremenjeno. To so škodljivci, skrbi, strah, demoni, krivda, jeza, maščevanje. To so škodljivci v vašem telesu. Če skrbite za škodljivce na svojem vrtu, jih odstranjujete. Če odstranjujete polže, potem odstranite te škodljivce iz svojega telesa in boste videli, kako bolj zdravi boste. Imejte se radi, poskrbite zase. Poslušajte me še kdaj, lahko delite ta posnetek, če vam je všeč. Pridite pogledat v skupino Čarobni odnos, Facebook skupino Čarobni odnos. Preberite si kaj na moji spletni strani, napišite vprašanje, vam bom z veseljem odgovorila in kmalu se spet kaj vidimo. Čau, čau.